Torej, danes malo drugačen začetek. Dobrodošli na snemanju podcasta številka 23 Pot k ravnovesju. Torej, podcasti Pot k ravnovesju govorijo o našem življenju, o poti, ki rečemo življenje, o preizkušnjah, nekih izzivih, mogoče tudi kakšnih spoznanjih ali sploh spoznanjih, no, do katerih pridemo iz teh nekih preizkušenj. Včasih pa tudi govorimo o nekih produktih, mogoče kakšni zanimivi knjigi, kar se bo tudi danes dogajalo. Kot vidite, sedim na drugi strani, tisti, ki gledate podcast, in nisem na desni, ker danes jaz ne bom voditeljica. Gre tudi za jubilejni podcast, torej snemamo jih zdaj že drugo leto, torej ta današnji je 23. torej po vrsti. 23 je tudi moja taka zelo osebna številka, numerološko, in kot ste najbrž že uganili, bom danes gostja jaz. Tako da naslov podcasta je Več sebe. Moja draga prijateljica Mateja Perme bo danes moderatorka, tako da Mateja, jaz ti torej predajam besedo, da narediš en kratek uvod, kaj bova danes se pogovarjali, kdo sem jaz in se ti čist prepustim. Ok, zmenim. Živjo vsem in dobrodošli. Tale podcast, tokrat res z Uršo, tako kot je že sama povedala. In najo malček najprej predstavim. V prvi vrsti je Urša moja zelo dobra prijateljica in se že kar vrsto let poznava že od malih nog, obe sva šiškarci. Sicer pa je Urša po duši in po izobrazbi športnica. Zaključila je namreč fakulteto za šport oziroma po domače DIF. Leta 2016 je pa ustanovila Master Change Training. Tako da to je ena taka oblika programov, treningov, ki se ukvarjajo z obvladovanjem stresa. In tudi v bistvu, kako povečati notranji mir, kako najdeti to ravnovesje, pa tudi v bistvu to osebnostno rast in ravnovesje uma, telesa in duha. Tako. Tako da skozi večletno usposabljanje, tudi nevrolingvistično programiranje, coaching, hipnoza, tudi pranično zdravljenje, pranoterapije, je vse to skupaj vključila v en tak holistični pristop v bistvu k soočanju stresama. Ne? In tako kot je že sama povedala, začela s temi podcasti in danes je ravno na nasprotni strani, tako da Urša, te bom kar vprašala, kdo je Urša? Dej nam kaj povej, eno drugo plat tebe, ki jo mogoče, ne vem, kdo še ne pozna. Ja, zdaj lahko rečem, da v bistvu tudi jaz vedno znova odkrivam ene vidike sebe, kar me je zadnjič zelo v bistvu tako spomenilo na to, ne, da če kdaj mislimo, da vemo, kdo smo, se motimo, ne. Zato, ker je hčerka me je zanjčlih, nekaj smo imeli eno debato o osebni rasti, nekaj ne vem, ali smo gledali nek film ali pa nek članek, nekaj je bilo, no, in je ona rekla v bistvu, veš, mene da raziskujem ali pa da nekaj začnem razmišljati o sebi, ne, kdo sem, kaj hočem, to vedno spodbudi neka, je rekla, v bistvu neka samokritika. Kaj pa, pa jaz tako poslušam, zanimiv, pa ona meni reče, kaj pa tebe? In potem jaz tako, ne, samo kritika ne, ker za meni doma dostkrat rečejo, ne, da imam moj mož, predvsem reče, ne, da sem samozavestna zalogo, ne. Sicer za kakšne stvari, mogoče res za kakšne manj, tako očitno dajem vtis na vzven, ampak jaz se vse počutim samozavestno, sem ne pa toh spet, no. Tako da imamo zgleda ljudje več nekih svojih plasti, ki jih odkrivamo, včasih so vidne samo nam, včasih bistveno bolj drugim. Tako da to je meni zelo zanimiv fenomen, no, kako v bistvu ljudje nas doživljajo navzven, ne, ker mi navznot lahko popolnoma drugače sebe in svojo tisto neko okoliščino doživljamo, v kateri smo skupaj s temi ljudmi. No, in potem sem jaz razmišljala na to, ok, kaj je zdaj pa mene motivira in sem v bistvu ugotovila, da mene pa motivira ne to, da samo kritika, to, kakor to raziskovanje sebe bolj v smislu
radovednosti v kombinaciji z, ker vedno sem se iz radovednosti podala v kakšne take zgodbe, ki so bile meni zelo tako čist nepoznane ali pa malo so me, še strah me je bilo lahko malo zraven, ne? Tako da ta radovednost je zelo prisotna. Pa istočasno, zdaj mi je ušlo, takrat sem prav imela čist tako jasno. Evo, to je spet dokaz, ne, kako se to spreminja in kako skozi drugače sebe doživljamo. Ne. Zdaj mi je ta radovednost zelo močno prišla, ampak je bilo še nekaj, aha, bojevit duh. Aha. Torej, jaz sem v bistvu zelo taka borka. Ne. Menka je, neke težke situacije pridejo ali pa neke, bom rekla, no, preizkušnje, ki so, kar res ne vem, kaj več narediti in tudi povod temu, da se jaz s tem, s čemer se zdaj ukvarjam, z ravnovesjem, pomoči ljudem do poti do ravnovesja več sebe, je tudi povod bila ena težja, vsaj za mene, kot mamo preizkušnja, ki sem jo imela. No, ampak v tem bomo mogoče malo kasneje. Skratka, ta, ampak ta bojevit duh pa je, ja, kar malo preverba, da sem zdaj naročila, Matej, da mora vse, tako da mora isto delati kot jaz, vedno, ko gledate, kaj skozi neki šarpovni gumbi, da slučajno se ne bi nehali snemati. Skratka, podcasti vedno tečejo naenkrat, vse to ni nobene montaže, ker hočemo, da je en tok misli, ker se ponovat najboljš stvari tako izrazijo, ne, v svetu, kakor je potrebno ali pa v jeter. No, in ta duh bojevit duh, no, to dvoje, radovednost in v bistvu borbenost, no, in ko pride do težjih stvari, jaz pa se ne predam. Takrat jaz res začnem iskati in iščem, torej ne grem v kot in se ne smiram sama sebi, torej se ena zadnjih stvari, ki bi jo naredila, ampak to imam že od nekdaj očitno v sebi, ker sem imela dost tako težko spoznanje, ko sem in sem mogla tudi spustiti malo to, da niso vsi ljudje taki, a ne, ko pride do takih situacij, ko jim je teži, da bojo pa zdaj pa kar, da ima akcija, ne, te, kakšni ljudje pač to doživajo kot neko, jih dol potegne, zgubijo motivacijo, depresivni lahratijo in tako dalje, tako da to mi je zelo jasno pokazal moj oče, no, ko se je soočal s to svojo boleznjo. Zdaj le zadnje 10 let, ampak hudo je bilo zadnje 3 leta, žal je pokojni zdaj že. Pač on se ni boril, a ne. On se je odločil, da se pač sladkorno boleznjo ne bo boril in da itak ni upošteval tudi tistih inzulinskih in vseh napotkov, ki jih je imel že prvih 5 do 10 let. Ja, in tako. In potem, ko je zelo hudo začelo ratvati, tudi ne, ne, mislim, je, takrat itak ni imel kaj, ker je že odpoved ledvic in teh zadev se začela, in, ampak On pač ni, ne, ni tudi takrat, pa bi vsakem momentu lahko nekaj naredil več, kot je, pa ni, ne, in jaz sem njemu to očitala in sploh mi ni bilo jasno, kaj, in potem sem rekel, pa kakšen si to, ampak me je v bistvu mi dal veliko lekcijo, ne, da pač ljudje smo si različni. In zato tudi zdaj bistveno bolj empatično, kot sem nekoč, razumem ljudi, no, da ko so nekje in ne zmorejo, ne znajo in so pač, ali pa so se samo tako odločili, da pač v svoje življenje tako zapeljajo, mi drugi nismo tle na poziciji, da jim bomo sodali, da bomo in, ne vem, govorili, kako pa je prav, ker to je naša resnica, ne njihova. Tako, na ta način mogoče tudi lažje ti držiš prostor v bistvu, ne, enkrat v bistvu prideš do tega in to razumeš. In trpiš ti manj. In seveda tudi on človek. Seveda lahko najprej narediš vse za to in mu ponudaš, ampak če vidiš, da ne bo, je naloga, da spustiš. Spustiš in postiš in sprejmaš. In kar velika naloga to za vsakega izmed nas. Sploh, če te je to nekdo zelo blizu. Ne. Tako, za te najbližje si vedno želimo, jo, ne? Res je, ja. In veš, jaz te tudi tako v bistvu doživljam, čutam, kot si sama povedala v bistvu, tako, da si radovedna, da si borbena in tudi samozavestna. Vse to, kar si povedala, vseh teh 3 plati, ki si se v bistvu dotaknila. Ne? Tako da, ja, prej sva rekli, da bi mogoče nekaj povedali več, tudi o tej, glede na to, da je naslov podcasta Več sebe v bistvu. Ne? To je naslov tudi tvoje nove zbirke. Več sebe mogoče bi kaj o tem povedala, o tej zbirki, o dnevniku, o knjigi, o teh 50-ih coaching kartončkih. Mogoče malček predstavaš.
Ja, skratka, danes ne bova zdaj cel cajt samo o tem govorila, sam na hitro bi res to predstavila, ker zdaj sem že na parih podcastih omenila ali pa kdo zadarilo dugo in zdaj že malo hecam, da tisti, ki pač ne spremljajo moje spletne strani ali kaj ne vejo, kaj zdaj ta, s tem dnevnikom pa s knjigo, kle, gost od podcasta. Skratka, ja, lansko leto septembra je bila izdana ta zbirka, takole v škatli pride čez vse te tri stvari, kot si jih omenila, a ne? Gre za knjigo, dnevnik in pa kavčin kartončke in vsa tri v bistvu tako so pakirana isto, evo se sam da pokažem na hitrco tisti, ki gledate, a ne? Torej, to so kartončki, to je dnevnik, to je knjiga, ki je kar debela 360 stranima. Gre skratka za tematiko osebnega razvoja, osebne rasti, soočanja z večjimi, težjimi situacijami v življenju. In je v bistvu spontano z mojim delom, nekak je to vedno bolj dozorevalo v mena, ne, da bo v enem trenutku verjetno nek konkreten, jaz sem temu rekla, zanj sem se pohecala, to je zdaj moja, ker sem na knjižnem sejmu srečala mojo prijateljico Mojco Manfredo, ki je poročena z Golobom, ta pisateljno. Aj, Golob, joj, a mi zdaj sem Tadej? Se smutila. Tadej, ja, Tadej Golob. No, ki je se zdaj mega uspešen, ne, res je faca, ne, te njegove knjige kriminalke. In pol se tako, on tako gledal, ne, sam s tisto šiltkom, ne, tako si mislil, ja. On jih ima že 10 knjig, ne, cel pisatelj, jaz tudi cela ponosna s tistim svojim, sem cel pultek najela, ne, na knjižnem sejmu, no, in pa samo tako sem se pohecala, sem rekla, veš, to je moja, v bistvu jaz to dojemam kot mojo diplomsko nalogo, se je pol smejo pol. Ampak je res tako nekak, ne, ker se spustimo v eno pot, pač master change trening, koliko sva rekla, 7-8 let nazaj se je začel rojevati, tudi iz ene moje zelo naporne faze v življenju, zato sem sploh začela poglabljati se v ta področja. No, ampak je bilo sam še vprašanje časa, kdaj bo nekaj res konkretenega, ampak kljub temu, da sem že naredila 2 leti nazaj self-study programe, kjer lahko ljudje poslušajo vsebine in dobijo delovne zvezke po spletu in tako, sem vsem čutila, da moram več kot to. In to sicer se je dogajalo že, ko sem pisala članke 2 leti za en spletni portal o soočanju pač z stresnimi težjimi obdobji, kot je bila korona v tistem obdobju. In ta vsebina je takrat ratvala in pisala se tedensko in je tega prišlo kar nekaj vsebine. Je pa zelo holistično obravnavana tematika, več sebe. Zdaj kaj? Več sebe, najprej je bila ideja, da je to pot k ravnovesju, zbirka debelje k ravnovesju, ker je bilo tedensko skozi non-stop, sem kazala smeri, kam naj ljudje gledajo, kako naj se soočajo, ali z nesigurnostjo, ali z pretiranim stresom, ali z izgubo službe, pač karkoli je takrat prehajalo, karkoli je bila njihova stresna okoliščina, sem probala pač z večjih vidikov, tudi fiziološkega, fizičnega, mentalnega, duhovnega, kazati neke možnosti. In zdaj, ker pa smo ljudje več kot samo fizična bitja, sem se pol na koncu odločila za ta naslov, pa še malo smo malo družini predebatirali, da mogoče ne bi bilo slabo dati tako res en tak, ker te malo spodbode, ne, ker vsakmu to nekaj drugega pomeni, nekdo misli to več sebe, to je nekaj ego trip, ne, kaj več sebe, a še nimaš dost, ne, ampak jaz v resnici nimam nikoli dost, ne. Tako da več sebe v smislu raziskovanja, več sebe, odkrivanja sebe, mogoče kdaj tudi odkriti kakšnih vzorcev, ki niso ok, pa jih potem začneš malo spreminjati ali pa nekaj novih navad, se nove dobiti, pa stare se jih znebiti, pa tako dalje, no, v tem smislu. Ni pa to tvoj prvenec, ko si že napisala eno knjigico, ne? Ja, res je. res je. To pa je bilo leta 2016, koliko je to pol zdaj, 8 let nazaj. Ja, je šla knjigica, ki pa govori o, v bistvu o soočanju z neko situacijo, ki je v eni fazi najstniškega odraščanja ene deklice zelo
pač zelo pač burna, bom rekla. No in potem, kako se mati in hči soočata s to zadevo, je pisano tudi čist kronološko kot dnevnik, kaj točno se po dnevih dogaja, ker se dogaja veliko. V najstniških letih vemo, da pride do marsičesa, ne, do rušenja samopodobe, do kršenja vseh živih pravil, do hujšanja, no in v tem primeru je šlo tudi za take zadeve, ki so se kar kopičle eno na drugo, tako da sem pač to zadevo tako opisovala kot neko, ja, kot neko kronološko kako reševanje in kako, kako se sploh s tem spoprijemati, ne, in potem kako je, kaj drži človeka takrat in na kjere zadeve naj se v bistvu upre, da, da gre lahko čez. Tako da je dobro čtivo tako za mlade, mlade, najstnike, kot za, za starše. Ne. Je bila pa, sem bila presenečena, ker smo zanič nekaj gledali, obstaja nek portal Dobra knjiga. Vem, če veš to. To so ga okrog, mislim, da neki te, ne vem, kdo je točno ustanovitelj. Mislim, da to bolj te iz filozofske fakultete, ki se ukvarjajo mogoče malo te knjigoslov, ne vem, ne vem, ne vem, zdaj točno, ne bom denom krije vere učila, no. Skratka, na tem portalu zbirajo naključno ene pet bralcev, koliko jih je, ne vem, v neki komisijo so sestavili, knjige. Ki, in se je znašla ta knjigica. Ja, in so kar res ne vem, izkje so jo, ker jo ne, res toliko dost niti ne promoviramo, ampak je, mladih se zelo dotakne. No. Se pravi, kaže na to v bistvu, da je nekdo prinos tako v bistvu mladim, tem najstnikom, kot v bistvu tudi definitivno staršama. Ne? Je, je, zato ker je zelo iz življenja pisana, zelo, zelo, ker ta knjiga več sebe ni iz življenja pisana. To je knjiga, ki je povzetek mnogih resnic, ki sem jih jaz v bistvu, česar sem jaz znanja črpala, ne, feng shui, ne vem, budizem, zen, tudi sodobna coaching orodja, fiziologija, anatomija, vse živo je tle noter, ne, holistično zavzet. Medtem ko tam je pa res iz ene izkušnje, življenjske izkušnje, ki se nam pa v real life dogaja, ne, in zdaj, če ne, tako. Dnevnik namišljene resničnosti je naslovno, da še poveva, da ne bova, evo, se jo lahko pokažemo tako na hitrce. No, daj. Je pa v primus, primus založbi lahko pogledate. Evo. Super. Hvala. Kaj pa ozadje tega, kako si sploh stopila v bistvu na to pot? Kako si prišla v bistvu ti sama mogoče do tega ravnovesja ali pa da bi sploh želela stopiti na to pot, da si sploh začela v bistvu pač pisati vse te stvari, govoriti o teh stvarih, prišla do teh podcastov in pisanja? Ja, to je bilo v bistvu, to je tako neka, jaz dostkrat tako rečem mojim, ne, otrokom, ja, vse se vedno dogaja z nekim namenom, samo mi ne vidimo, ampak to res, ko si mlad, res ne, še ne doživljaš tako. No, to jaz lahko zdaj, če nazaj, tudi jaz, ko se je vse skup to začenjalo dogajati, potisnila me, kot sem že prej omenila, ena malo težja izkušnja, ko smo imeli z starejšo hčerko, njeno puberteto. In jaz takrat pač nisem več kot mama si znala pomagati na njej, ne men, ne, pač bili smo skozi v enem konfliktu doma in sem začela iskati znanja nova. Kaj, kako naj jaz sploh še, ker sploh nismo pač mogli več normalno komunicirati. To je bilo krek na, pač začela se je vase tudi ona zapirati in tako dalje in je bilo kar že, res je bilo napeto in intenzivno. In pol sem v bistvu takrat začela iskati, kot sem že prej rekla, nove stvari in takrat me je pač pritegnilo ta ena punca, mi je že pred časom omenila ta nevrolingvistično programiranje, pa mi je bilo tako, no to je tipičen primer, ko ti je pač ne rabaš. Ja. No, v redu, ne, no, pa še tako butasti mesec mi je zdel, ne, lepo, kaj je to, kar nekaj. No, in potem je pa men priklic prišel, ker je pa nek, ta, ki, pri kateremu, Aleksandar, pri kateremu sva obeš tudi študirali, ne, lepo, je bil pa zelo, bom rekla, prisoten z svojimi mailingi, ne vem, kako sem se sploh znašla na njihovi mailing listi, ampak očitno nekak je že mogel vesolje to poskrbeti. Da sem pa v tistem trenutku, ko pa je meni to, to težavo imela, sem s hčero, sem nekaj že začela razmišljati, mislim, nekaj bom mogla narediti, je pa to se mi pa zdela zanimivo, me pa nagovorili. No in potem sem tam šla in sem se izobrazila iz NLP-ja, coachinga, hipnoze, no in tukaj
Že takrat mi je bilo čudno, pa kaj jaz na vse to hodim, vse iz tega ne rabim, vse sem prišla sam, malo lažje komunicirala, ne? Ampak mi ne vidimo celote. Ne? In jaz ne bom pozabila trenutka, ko smo imeli en zaključek, tega vedno se je rekli temu, kako že zabava. Ne? Ja, zabava ne, ampak v bistvu je bila kukar... Praznovanje. Ne, je dal kukar, da bo naloga. Če kako je že to rekel? Tudi to se jaz spomnim več tog časa nazaj. Zaključno, kukar, smo imeli nek zaključek, ker smo kao mogli neke rešitve, ne, ampak bolje v bistvu bila, prav izraz je dal, no, vsem. Kukar zaključna, zaključek, ne, da smo mogli kot neki spiti, zaključna, izpitna zabava. Ja, tako, izpitna, evo, ki mi te dve besede niso šli skupaj, kakšna izpitna zabava model, če izpit je izpit, to je resno in jaz sem to resno študirala, ne, jaz sem to, pač takrat sem itak rabila to, ne, in mene to res zanimalo. In potem na koncu smo mi z enega mošnička mogli, ali kaj se vem, en krog smo mogli narediti. Meni je bilo takrat vse to ful tuje, jaz sem tako, kvaj to, kar nekaj za roke smo se mogli, pa dejmo, pa petka, pa to je bilo meni vse, čisto ono, res, jaz sem bila iz drugega sveta dejansko, de facto. Ne. In pol sem se malo mehčala tam, ne, in malo začela sprejemati tudi drugačnost. In pol vzamemo mi ven neko zadevco, no, tako iz enega mošnička vsak vzel nekaj. In je nek kamenček in potem je mogel tudi povedati, kaj pa njegovo sporočilo vsega tega skupaj, kar je tam. In kaj si želi najbolj, da se mošniči, ne sem takrat rekla, notranji mir. Tega ne bom pozabila, jaz sploh ne vem, kje sem to, jaz se s to besedno zvezal nekaj tako zares v življenju, prej sem bila ful v športu, v akciji, to. Notranji mir, ne, ampak takrat je bil porušen moj notranji mir zaradi hčerke, a ne, ampak to je bilo potem v bistvu poslanstvo, to je bilo tisto, kar sem jaz, kam je tudi mene v bistvu cela zgodba z to puberteto potiskala, da sem vedno bolj začela delati to, kar je dejansko bilo meni namenjeno v tem življenju, da bom počela, ne. In to je zdaj ta glavni, bom rekla, rdeča nit vseh mojih produktov in notranji mera. Ne. Jaz mislim, da vsi pridemo na ta svet, v bistvu skozi nam neke življenje nam skozi hoče rušiti to ravnovesje, mi ga pa skozi nazaj postavljamo. Ne. In to je ultimativni cilj, bi lahko rekla, vseh nas, ali pa cilj, ne to, da se ti pehaš, ampak to je res, to res dosežeš, da ti dosežeš neko notranjo pomirjenost, ne glede na to, kar se s tebi v življenju v tem trenutku dogaja, da znaš sprejemati stvari, da znaš biti nekje, ko so ti tudi čistuje stvari, samo si in te to ne nekaj vznemirja, znati najdeti to neko svojo mali prostorček in se pomiriti in biti s tem zadovoljen, kar je. Ne. Tako da, in to je to, kar zdaj v bistvu počnem na razne načine, tudi s podcasti, z res zanimivi gosti. Sem zelo hvaležna, ker sem jih kar nekaj dobrih znanih. Ja. Dobrih, vsi so meni ljudje dobri, ampak tako, da ljudje tudi prisluhnejo, vedno pač taki smo nekoga, ki ga že mal poznamo ali pa iz medijev, potem še bolj. Zato mi je tudi včasih fajn, da dam tudi kakšne take, ki so že malo bolj razupiti, kot je bila Desamuk, recimo, ali pa Pavel Gržan, Karel, pardon, Karel Gržan, Marko Pavliha ali pa Jan, pa Nina zdaj in tako. In tudi zgodbe, ki niso, so mi pomembne, ljudi, ki jih ne poznamo, ne, v javnosti, ker tukaj se pa najdemo vsi po tema, ne. Nismo vsi, vsi smo iz istega, praktično smo enaki, funkcioniramo enako, samo soočamo se mogoče z zadevami drugače. Ne. Kaj bi pa rekla v bistvu tako tem, ki nas zdaj poslušajo, v bistvu kako pride do ravnovesja? Kaj je recimo tvoj napotek, ne vem, mogoče recept? Ne vem. Mislim, jaz tako mislim, da brez truda ni nič. Da dostkrat ljudje v bistvu jemljajo, da pač sej nekoga izven, recimo upazujejo nekoga, tako ki vse jim, ki jo ocenjujejo, da mu lepo stvari teče v življenju, da ima neko ravnotežje, da ima urejeno življenje, družinsko življenje, poslovno in tako. Ne vidijo ozadja, koliko vsega, to je tako kot ta ledena gora, kaj se vidi na vzven in kaj je tle spodi vse, a ne. Pač, če ti v življenju gradiš, pomembna stvar se mi zdi predvsem, da imaš več vidikov svojega življenja razvitih.
ne samo poslovnega. Ne. Zelo veliko se v tej družbi, današnji družbi, dogaja žal tega, da je pač posel je, eno je, da ti v bistvu, seveda vsi moramo denar služati, ne. Ampak ne more biti vse temu podrejeno. Ne. In se žal to veliko dogaja, da je zelo veliko ambicioznosti, pehanja po uspehu, po denarju in potem se pač družine tako usporedno zgodijo, ne. Otroci rodijo in potem te otroke sicer velikokrat zasipajo starši z nekimi dobrinami, ne vem kaj vse, ker itak se nimajo časa z njimi ukvarjati, ker se v bistvu več. Tako da tukaj so ta ravnovesja, ki se mi zdi zelo pomembna, da se zavedamo, da pač je treba imeti vse vidike življenja v nekem ravnotežju. Od tega, koliko si časa za sebe vzameš, za tega, da imaš sebe rad, da za sebe poskrbiš. Tudi takrat, ko si najbolj zasedena mama na svetu, ko imaš dojenčka, ko imaš še dva mogoče otroka majhna, pa moraš se vse to skrbeti, pa še v službo hoditi. Pač predolgo ni dobro, a ne, stvari odlašati in jih puščati, tudi temu, da vemo, da nekaj ni uravnoteženo, da si utrujen, izčrpan. Tako da je treba imeti vse vidike, pač nekje z njimi znati, se to ne bom rekla, da je lahko. A ne. Jaz se govorim, kako je pač moje pogled na to. A ne. In tudi v zgodovini se je izkazovalo tako, da pač, pač ženske so bile predvsem so skrbele za doma, ne, in za vzgojo otrok in ni bilo treba se jim še pehati tam po službah, pa ne vem, kakšne ambiciozne cilje imeti in tako dalje. In živimo v res eni zelo zapleteni družbi trenutno, ki nas sama po sebi pač neke vloge potiska, ki niso zdrave, a ne. Tako da v tem današnjem času bi predvsem se mi zdi pomembno to se spomniti, kdo mi smo v resnici, kaj so naše biološke te naloge in naša, pač pridemo na ta svet, da ok, vsak najde neko svojo iskrico, preko katere bo dajo ven, ampak ni to treba, da je to zdaj samo to, a ne, da se podredi se temu cilju. Tako da to, predvsem to, no, neka prava mera malo poslovnega življenja, zasebnega življenja, prav samo samega stika samega s sabo. Potem ne smemo zanemariti tudi odnos do telesa. Jaz res ne morem, pač glede na to, da sem iz športnih vod in da mi je, hvala Bogu, bil šport v mladih letih, bil pač v zibelko dan, ker so me starši tudi tako vzgajali in smo bili skozi stiku s tem. Kako se lahko toliko zanemari to vedenje in znanje, da pač če si ti debel, že pri 15-ih ali pa 20-ih ali pa 25-ih, se slabo počutiš v svojem telesu, si popolnoma nepretočen, mislim, to je jasno, da kam to peljejo te stvari. To so zafrustrirani ljudje, to so nezadovoljni svojih. In prvo je, v bistvu je še vedno, si moramo priznati, prvo je telo. In preko telesa se izražamo v tem svetu, potem tudi mentalno, duhovno in vse to. Ampak če tukaj ne štimajo stvari, ni šans, da bo šlo kaj naprej, da se boš ti kakorkoli zelo težko, no, razen te, ki so hendikepirani, ki so imajo neke hude bolezni, ki so na vozičkih, to je drugo. Tukaj se itak vemo, da to so ponovadi ljudje, ki zelo duhovno zrastejo in so zelo iščejo načine, kako, a ne. Medtem, ko te, ko si pa sami v bistvu ali pa preko staršev dobivajo toliko slabih vzorcev, no, tukaj se mi zdi res velika groza, no, kar se zdaj le trenutno dogaja in to bi mogli bistveno več opozarjati, otroke učiti, kljub temu, da je ta umetna inteligenca zdaj toliko prisotna in te vse igračke, možne, kaj se igrajo in vse te računalniki, bi mogli se gibati več, mogli pozornost in predvsem na hrano tudi pravilno prehranjevanje dejata. Ne. In pa s tem pride potem tudi ta balance, ne, v telesu in kako se soočaš s stresom in z vsem tem. Ni lahko, no, v teh časih živeti. Ni lahko. Zato je potrebno, sem na začetku rekla, da zaključam to dolgo misel, sem jo malo raztegvala v razne smeri, pač delo. To je potrebno delo in se izobraževati. Ne. Se izobraževati, iskati načine, poslušati malo, kar se okoli dogaja. Ni, ne. Tudi če vidiš, da nekaj se ne počutiš, začni raziskovati sam, kaj pa je narobe. Mogoče sem se pa česa narobe naučil v življenju. Ali pa nekaj narobe delam, kaj sem mislil, da je v redu. Pač karkoli. Zdaj sam tako primere čist. Mislim, da je tega premalo. Prehiter smo lahko kar zadovoljni z nečema. Ne. Ja. Mogoče smo malo pozabili, tako kar si prej rekla, ne, ta zdrav duh v zdravem telesu. Ja. A ne?
Včasih so kar mešile reki, verjetno niso bili. To govorili, ja, seveda. Zaston, tako. Absolutno. Mm. Jaz mislim, da jaz si težko predstavljam nekoga, ki ima 30 kil preveč, ki ima življenjski slog, da prije dan pa gre na fotel, pa tam čips, pa televizijo, pa ne vem, na pivo, pa ne vem kaj, da on karkoli v življenju razmišlja o tem, da bi še kaj se mu sploh dal več kot to, samo preživeti na neki površini. Ja. Ne. Pa ne razumem to kot neko obsodbo, ne gre v bistvu za obsojen, gre samo za ugotovitev. Ne zaveda se, ne zaveda se, se to je to. Ne zaveda se, ne, in zdaj to, seveda to veliko dobimo vzorcev, kot sem rekla, od malih nog in neka odprtost in razmislek, vsi smo kaj dobili, ker tudi ni bilo dobro, ne. Pač predvsem to gledati in nekaj več in malo več tega soka iz tega življenja potegnete, ne? Ker v resnici, če gledamo širše ali pa malo mogoče neke perspektive, pogledamo na vse to, kar mi hlele pridemo početi, ne? Jaz včasih rečem, to je kot eno tako igrišče, ne? Pridemo in nekaj preigravamo, neke vloge, neke, včasih se mi zdi pa dobro, pa kaj je to, se to je že prav smešen, zvečer greš spat utrujen od svojega lastnega življenja, ne? Gre malo spat, ker spanje de facto je, da se odklopimo, v spanju se mi odklopimo, in se vse ponastavitve spet zgodijo in se spet zbudimo v nov dan. In zato imamo mi v resnici vsak dan novo šanso, da lahko kaj malega spremenimo in malo drugače kakšno stvar in naredimo. Ne? Tako da v resnici se pridemo pač vsi sem nekaj učiti. Ne? Učiti vse te naše preizkušnje, ki jih dobivamo, lahko iz nekaj iz njih naredimo, lahko ne. Seveda nismo vsi na istih, bom rekla, ne inkarniramo se isto razvite duše, tudi ne, to je tudi res. In zato tudi tisti, ki mogoče več napredujemo ali pa napredujejo v življenju, ne smemo gledati na druge, da je pa kaj manj, pač so tam, mogoče so se odločili tako, tako da tudi ta obsojanje je, jaz priznam, da sem jaz tega veliko družine povzela, to je bil zelo slab pozorc, ker sem ga mogla res tako ful na njemu delati, pa še zdaj mi včasih uide, ne. Kako ga vidim, pa dober model, pa kako je lahko to debel, ne, si rečem, pa ne, sej, mislim, se zaveš takrat. Se zavem, da je lahko veliko stvari, veliko so ljudje tudi sami krivi, ne rečem, in do takih nimam, tukaj jaz nisem sočutna kaj dosti, res ne. Zato, ker drugače ni napredka, pač si moraš čistega vina tudi naliti, kadar vidiš, da je pač nekje res čista lenoba in čista, ono. Kjer pa, ne vemo pa vedno v zadja, ne, so pa lahko tudi malo težje zadeve ali pa so zelo naporni odnosi starš, otrok in starš. Pa se vidim, kaj hodimo dosti, da je takole, kako, joj, recimo Angleži, kako hranijo te otroke svoje. Ma to je, to so že od, razumeš, to je sam junk food skozi, to je, pač se to težko sploh razumeti, da bo ta otrok sploh dojel pri 25, da je čista dio, da pač ima čist napačne navade pri vzgojene, ne. Tako da ni lahko. Ne. Ali pa bo prišel do toliko bolečine v bistvu, ja, da seveda. Mogoče bo sam je žal, nekaj bolečina lahko je bolezen ponavad, seveda. Ja. Ja, prej si se dotaknila teh navad, v bistvu pa razvata, ne? Ker človeška bitja smo seštevek teh navad in razvata. Mogoče mečkan o tem še ma več poveš. To je meni en fenomenalen, zelo simpel, bom rekla, opis tega, kaj sploh je seštevek tvojega življenja. Meni je to tako. To tako se sliši, smo seštevek navad in razvat. Lahko to tako, če pa malo mi, malo kontemplacija ali pa mal sam si s tem stavkom. Je to, dojamaš, kakšna resnica je to. To je totalno vse, kar je. Vse, kar je. Ker ti svoj dan začneš z neko navado. Ne. Navada je tudi, si zobe umil, oziroma rutina temu rečemo. Navada je lahko tudi, da že zjutraj začneš bezlati in že živčen vas in že si v zamujanju, ne vem kje vse in to je tudi lahko navada. Ne, skratka, praktično vsaka minuta naših 24 ur, razen tist, ki gremo, pa tudi to je navada, da gremo spati, ker nas itak telo prsil, da moramo spati teh 8 ur, je v bistvu sestavljeno iz nekih naših nekih navad, ki smo jih pridobivali in zdaj, tukaj je zdaj ta in razvad, seveda razvade so za moje v tem kontekstu stvari, ki niso za nas preveč koristne, ne? In recimo, da je razvada jaz čipsov po televiziji, ne? Recimo eno tako banalno rečeva. Ne? In zdaj, razmislek o temu, samo razmislek, ne? Kako začneš dan?
Ne? Jaz dostkrat rečem hčerki ta mlajši, ki je zdaj najmlajši naši, ta mali, ki je ta mali, 22 je stara, ne, tako, joj, jaz si že zdaj tako joj. In zdaj počas odhajajo v doma, ne, na otroc. Jo, in tako, mislim, še dobro, da imam kuška, ne, dva imamo zdaj. ne, ampak tako, in rečem, ona je zdaj v fazi, recimo, in ga kaosa ta zga. Ona je drugače z nas, ful se pospraviti stvari, ali pa šesti razpust, ne. In pa jaz rečem, Hana, zdaj zaključuje lih tretji letnik na fakulteti, lej, težko se boš motivirala k delu, če boš v ta kaos se zjutraj že zbudila. Dej, nared, in to je že ta navada, nared, zjutraj posprav posteljo. Posprav posteljo, boš ti videla, kako ti bo to vplivalo pol že na mental, ki bo tudi učijo vse vzhodnjaške religije, vse, tudi v vojski, če pogledamo, kaj, zakaj je vojska toliko uvedla teh rutin, tega, te discipline, tega, to pač, ko imaš ti red v zunanjem prostoru, imaš red v glavi in je zelo malo potem nekih šumov in motilcev, a ne. In pač tako je. In zdaj, več, ko imaš enih razvad, bova rekla, ki so nekoristne, razvada je tudi nepospravljanje, ne. Biti pač pustiti vršt in da se kupi nabirajo, dokler so in tako in potem itak te vedno bolj dušiti začnejo stvari. Več ko je tega in da dovoljš, da več, da je tega, manj boš, težje boš se soočil z, ne vem, se zmotiviral za nekaj. Tako da je, tukaj je ta razmislek o tem, kaj točno, kako moj dan zgleda in točno, če si res iskren in pogledaš svoj dan, vsak dan, tiste dneve, ki ti res lepo tečejo stvari, tako pa še vedno lahko čisto izven pride, ki te zmot, ki je nepredvidljiva situacija, se vemo, v službah se to najbolj pogosto dogaja, se, ali pa ti otrok zboli, pa te kličejo iz šole in tako. Ampak lepo pa vse na neko osnovi pa teče, z enim mirom si, no to je ta mir, ki smo prej o njemu govorili, kako do njega priješ, je pač stvari moraš imeti pod ne nadzorom, da si ti zdaj kontrol freak, ampak jasne ti morajo biti, kaj so zdaj tvoje prioritete, kje so zdaj ti tvoje zdrave navade, kako imaš ti sestavljen dan, kako začenjaš že jutro in tako naprej, ne. In čim več teh motilcev in šumov, pač nekakih obvladovati, da ne, seveda pa kdaj vsi popustimo in si rečemo, ajde, ta teden pa in to je fajn. Ja. Se moramo tudi tega učiti, da pač nisi vedno samo kaj in robota, ne. Ker tiste pa potem kontra, ker tega, to je pa drugi nivo, ki je pa tudi problematičen, ki pa tudi ljudi izčrpava, popolnoma isto kot tune, ki so v kaosu, ki pa hoče vdržati vse pod nadzorom, ne. Vse do pike, do nule, vse in vsaka stvar jih potem lahko zelo vznemir. In tudi tak red, pretiran red držati je pa tudi v bistvu zelo velik truda treba vložiti na to. In sva spet pri ravnovesju, ne? Ta flow, ne? Pa sva spet pri ravnovesju, ne? In ta, in v naravi, če gledamo, a ne, ko pride do kaosa, narava pol mal v bistvu pač uravnava zadeve tako, da pač nekaj časa mogoče, ko bi rekla, naravno proba uravnati, a ne, recimo, da bi zdaj imeli 3 tedne izjemnega deževja in ne vem kakšnih viharjev, potem bi bilo verjetno 2 meseca zelo lepega vremena v tem smislu. Ampak to vse teče tako nekako tak flow, ne, in mi smo isto, mi smo itak narava. In tako bi tudi ljudje mogli na en način funkcionirati. Ja, da se držimo nekih ciklov naravnih, da se obnašamo tako, kot je v naravi, ne, če smo zdaj v pomladi, da se zdaj obdobje čiščenja, da je zdaj obdobje, da malo svoje domove počistimo, da damo ven tiste zimske stvari, da tudi svoje telesa počistimo, zdaj tudi čas za poste, za take zadeve, se tudi, če sam sledimo religiji ali pa nekih, če kdor je vera na ne, se drži nekih ritualov, je zdaj let postni čas. Ne. Tako da se imamo mi že dosti stvari že komponiranih v naš, bom rekla, v naši kulturi. Ne. Samo včasih kar malo to, vse je tako, ne, ampak vse je z nekim razmislekom in z neko tradicijo. Ne. Ne, tako da ta uglašenost z naravo je tudi zelo pomembna, no. Se mi zdi pri tem ravnovesju. In predvsem posluh, no, predvsem posluh in določen red v svojem življenju vse držati. In to je zdaj spet neke vrste angažma, ne. Tako, ker si me prej, ker skozi se hočem vračati nazaj na to, nič ni samo po sebi pomembno, nič, nič. In to, ker ti vidiš nekoga, ki je blazno umirjen, ki je blazno lepo mu teče v stvari, ima to, ma ne vem, lahko je to zelo uspešen v tem, kar da, pač ta človek
v zadju ogromno enih stvari počne, ki so zelo razmišljene in domišljene in zelo malo šuma upušča noter in tako dalje, ampak dela vse v nekem takem mehkem flowu, ne? Ker če je to zelo trdo pa rigidno, potem ga čutiš kot neko napeto osebo. Ga ne boš začutil kot ta mir, stabilnost. In tudi verjetno ta oseba meditira, tako kot recimo ti, ne, ki si naredila arhatsko jogo, naprimer, je meditacija del te tvoje rutine, teh tvojih, da je reč, ritualov ali kakorkoli. Se ti zdi pomemben tudi to? Ja, se mi, ampak moram reči, da jaz sem pri teh zadevah tako, tukaj zelo sledim sebi. Sem imela obdobja, ko sem več meditirala ali pa reč v temu, to predvsem ne delam niti toliko doma, ampak v naravi, se vsedem po drevo, tam, ki imam ene svoje, ki grem laufat pa telovadat, pa imam še en, ampak zdaj moj pes, ne, moja aba meni ne pusti. Zdaj, očitno ni čas za meditacijo, ker ona mi je zdaj zadnje dva meseca, sem prav začela razmišljati, zakaj mi zdaj teži vsake, če smo do zdaj vedno lahko sedeli pod tem drevesom 10 minut in začne po 3 minutah lajati. Zdaj sem si rekla, v redu, če bo pa 3, bo pa 3 in zdaj sem to sprejela. To se sliši malo čuden, ampak najprej sem bila jezna, ne, sej sem imela tudi tako, pa dober model, daj pa sem ji vrla palco, pa uno, pa zamotat, pa je prišla, pa je spet, čez pol minute že. In pa sem gotovila, očitno nekaj na tem, nekaj ni, ne, v redu, narabaš, očitno narabam. No, tako da, ne, malo heca, malo tako, ampak tako nekako, to sem zdaj opisala, kako jaz približen sprejemam stvari v življenju, a ne. Nekaj, ki mi ni pasal, pa mi je nekdo nekaj hotel meni zdaj vzeti, ki bi jaz, ampak nekako sem probala iz tega vzeti, ok, mogoče pa mi nekaj hoče povedati, pa sem vzela, ajde, bo pa 3 minute. In to se mi zdi pomemben, kar si zdaj povedala, ker se mi zdi, da mečkon razbije ta mito meditacija. Ne? Yeah. Ker nekdo, ker se težko spraviti, začeti meditirati, ker razmišlja o tem, eno uro bo mogel zdaj, ali pa ne vem, nek obvezen ritual ali kakorkoli. Ne? V bistvu je lahko meditacija, pač mogoče to, da greš zabo, recimo, v gost, v bistvu, da si v naravi. Ne? Točno to. To je že gibanje, že samo gibanje, pa da si v gozdu, pa da se sprehajaš, pa mečeš tisto palco psu, pa si vas vesel, ko vidiš, koliko je on vesel. Yeah. Jaz zdaj iz sebe izhajam pač. Meni je že to ogromno. Ne? Yeah. Zdaj očitno pol, očitno toh ne rabim zdaj samo v tišini in miru odsedeti, ker že tam toh dobima. Pa tudi veliko tega si že naredila, v bistvu, tako, kot si prej rekla, ne? Pa nekomu se pozna v bistvu to, ne? To je res. Je pa, ja, in potem pride tudi faza in tudi to sprejmemo, ko ti pa ne paše. In v obdobju pač ne meditiraš. Ne? In to ni nič narobe. Tudi ta delo na sebi, no, kot rečemo, ali pa to, kar rečeš v tišini biti, ali pa v tišini, tudi ta neaktivnost, bom rekla, da se ne opletaš v noč. Mene je že to dovolj zdaj, ne? Sam si, ne, tam in pač kar pride in to, ampak to so faze, to sem hotela reči, da pač v enem obdobju, verjetno, ko začenjaš malo bolj delati na te notranjem miru, se poslužujemo tudi tega, pa čist klasično, da jih probamo najprej sedeti, da se sploh navadeš biti v tišini. Zelo veliko ljudi sploh ne more 10 minut v miru sedeti. In to je prav, da najprej moraš to zgraditi v sebi neko, kako američani imajo angleži, dober resilience, ne? Odpor, odpornost. Zakaj mi nimamo te besede za tako? Težko bi sploh, ne, oni zelo uporabljajo to. Skratka, moraš zgraditi neko to kondicijo. En tak steber notranji v bistvu, ne? Tudi to je najprej res na začetku malo delo. Ne pride to, zdaj bom pa jaz začel, meni je čist simpel, ne, ni tako. Zato, ker ljudje smo, sploh če si bil ti non-stop prej navajen, ful biti sam to, skozi ljudmi na kave hoditi, skozi neki bežati od sebe, v smislu, da sploh nisi bil v svojem miru, v tišini navajen biti, ker te je to že čist, ne, ker to, žal, tudi tega je velika, ne, ljudje ne znajo biti sami sabo. In pa se po enem trenutku odločil, da pa zdaj pa bojo, mogoče se jim nekaj zgodil, nekaj, ne vem, pustva zdaj, kaj razlog, je to nek napor najprej, ker ni to tako, tako, ko pač mišic ne moreš graditi kar tako, petkrat bom šla na rožnik, pa bom jaz že zdaj šla na maraton 10. Ne. Je pot. Pol pa mi je všeč, ja, je pot, ampak mi je pa potem prav, se mi zdi prav puščati potem, da pot gre. Vsi enkrat na poti, si itak že na poti. In najprej jo pač delaš tako v enem redu, pa imaš nek red, pa meditiraš vsak dan, da ti te stvari nekako poglobiš.
Potem pa, zdaj, ko sem jaz že nekaj časa rečeva, temu 8 leta, ne, v temu procesu, pustiš, potem pa začneš spuščati in jemeš samo še to, kar ti je res. Pa tudi čiri se ti zavest, ne, to je tudi, to gre itak eno usporedno gre, ne, in včasih potem, ko ti malo odpreš te čakre, vse to, koliko energije vase spustiš, ne rabiš več potem tudi nekih zelo rigoroznih treningov, več, ker se ti to že spontano dogaja, no. To gre pol, ampak to se je to tudi prav potem, je fajn, da to znaš spoznati in, in da potem nekako in tak mehak flow začneš s tem iti, ne. Tako nekako, no. Ja, super. Prej si že rekla v bistvu nekako tako en tak prv korak, recimo, k tej poti do ravnovesja je mogoče, da se mečko nastaviš, pa v bistvu razmišljaš o tem ali pa pogledaš, kako zgleda en tak tvoj dan, naprimer, ne? Ja. Kaj bi bil pa pol mogoče naslednji korak k temu? Ja, potem v bistvu pride pa, mislim, ko prvo je, da ozavestiš, ne, to je zdaj potem koraku ti ozavestiš, ok, to pa to delam, ni ok, zjutro, recimo sem prej imela lih jutra, ne, jutro so zelo pogosto že prvi tak kaos, ne, je dober, da si ga zorganiziram tu, kljub temu, da imam otroke, pa da malo spim, Madonna, če me to toliko iztira, sprav moram nekaj prej, pa bom pol ure prej, pa vsaj ti čaj ali kavo ali karkoli si navajen, pa naredim, pa v miru prilistam ti zjutrni neki, ne, tako da narediti si potem, ko zavestaš, ki je najbolj hudo, ne, ki te najbolj iztira sprav, ki ti res uno, že skepo, že veš, da te čaka, tam spremen neki, ne, tam neki ni okej, okay, ne, se ti telo že upira, ne. No, in potem ti zelo pomagajo lahko, recimo, coaching kartončki, ki sem jih zasnovala, a ne, zelo lahko pomagajo pri tem, zato, namreč ta knjiga je itak napisana kot 113 istočnic, ne, kako to ravnovesje iz različnih vidikov, mentalnega, prej si malo meditacije omenila, pol fizičnega jaz omenjam, energijskega, vse živo, ampak to so kratka poglavja in pri enih ljudeh eno bolj zagrabi, pri enih drugo, ampak prav je, da celoto preberemo, ker mi smo celota. Yeah. Ne, in potem imamo tudi obdobja, v enih obdobjih nam nek bolj škripa, to in je fajn, da to malo tako imaš nekje, da veš, kje pa kaj v bistvu poglabljaš ta mogoče vedenja, ki so tudi veliko starodavnih vedenj tukaj vključenih zadev. Medtem ko kartončki so pa zdaj konkretno delo, ne, to izgledajo pa tako, da v bistvu jih je 50 različnih vprašanj, konceptov vprašanj, po številkah, ni treba iti po številkah, ampak smo jih samo številčali čist tako, da pač, ne vem, no, igra številk. No in recimo, zdaj sem 13 tako zbrala, ne, zmagovalec je naslov, vsak koncept ima nek ime in za dvih samozavesti, premik v pozitivno čustveno stanje, premik naprej, ko vidiš, da si nek obtičil, si slabe volje, nekamor, ne. In pa si ti ta vprašanja, coaching kartončki vedno imajo vprašanja, to je ali so vprašanja ali pa neka vaja, ampak po večini so to vprašanja, ki te v bistvu pomagajo premakniti naprej iz tam, kjer si. Ali se neka, velikih je tudi, ena parih je namenjenih odločanju, recimo, ali pa motivaciji za neko stvar narediti. Ali pa ena par seveda tudi več notranjega miru in tako dalje. Ne? In pol te ta vprašanja spodbujajo, da se iz tega zaciklenega kroga premakneš naprej. Ne? To sicer coach ali pa nek terapevt s tabo počne lahko živo. Tukaj sem pa to zasnovala tako, da v bistvu, če bi nekdo prebral celo knjigo, dnevnik, kjer si pol tudi njim pomaga malo zapisovati, pa neke istočnice, neke misli že tam dobiva, pol pa sploh še kartončki, ki so pa res konkretno vprašanja, lahko že sam kar nekaj narediš. Če želiš neko spremembo v življenju narediti, da se nekaj ne počutiš, ali pa imaš neke dileme, je to zagotovo eno od idealnih orodij. No? In zdaj, če dam en primer, zmagovalec, nekaj bil lih tak, ok, pa daj se digam, pet naprej, ne, jaz imam zelo to mentaliteto, pa ne tako, fajt, gremo, jaz hočem biti prva, ampak tako, zmagi sebe, ne, premagi se. Yeah. A je kakšna stvar, ki pa si jo dobro naredil? A veš, on je v zamorjen, to, jaz to men, to ne gre, pa se pa, in ga potem tako vprašanje malo dregne, ja sem, ah, pa to, in to ljudje, takrat, ko nam ne gre nekaj dobro, vse pozabimo, kar je bilo dobrega. In to ti to pozitivo spredje da, ne, to so te, ta shift se pol dogaja. Kaj si pa naredil, da si pa v tistem uspel? Kako si pa takrat pol? Pa že, in pol vlečeš ven tiste dobre plati tega, kar te požene lahko naprej, ne, ki že itak v tep leži, ampak trenutno spi, ne. Ste poleg tega še ponosni na kaj?
Ja, pa sem, ja, to, da sem, ne vem, pismo, ko sem bil, ne vem, kaj bom si da izmislila. Pri tabornikih sem ful dobro vozle delal. No, in tako, kako, in kaj pa je pa takrat, ja, kontinuiteta, rutina, hodil sem trikrat na teden, no, skratka, in potem se spomniš, ja, pa kdaj, ne, verjetno moraš tudi zdaj, ne, večkrat nekaj ponavljati, da boš, no, in tako dalje, no, tako da te pelete mic po mic, ne, nekam. Ne, sem kar tako malo enega potegnila, ampak skratka, se mi zdi dobra, no. Dobra zadeva, pač takrat je treba korake delati. Takrat je treba, ko ti vedeš, ko vidiš, da nekaj je, nekaj ni v redu, spremeniti, ok, to hočem spremeniti, pomagajo ti lahko vprašanja pri tem in nek plan narediti, ne. Plan in se ga držati. Ne. Tukaj tudi pomaga ta knjižica o coaching procesu, tudi kako in da ni dovolj samo odgovorno vprašanje, ampak tudi pol to do, ne. Kaj bom pa zdaj naredil konkretno, kakšen cilj si boš zadal, ok, tak, seveda z malimi koraki, ne govorimo zdaj kle, da boš zdaj si, pa da itak si že čist, se ti zdi, da nič ne moreš, da si už pa še nekaj novega naložil. Male stvari so to, ki te pomikajo, ampak ko malo zaženeš voz, potem se veliko stvari začne pač odvijati. Vesolje te podpre. Ne? In se ti zdi pomembno, da ljudje pridejo v ta K plus stanje, v bistvu v to pozitivno počutje in vse to, ker po drugi strani recimo nekateri pa govorijo o tej lažni pozitivnosti. Ja. Kakšen imaš ti odnos do tega? Mislim, jaz mislim, da itak težko človek, ko smo mi soočeni z neko situacijo, ki je težka, seveda nismo dobre volje, a ne. Pač, resen si takrat, a ne. Jaz ne morem reči, zdaj bom jaz takole hodila okoli, ne, se vidiš na izrazu, da nekaj, da to pač ni. Govorijo zdaj težkih stvarih. Ali zboli človek, ali izgubo službo, ali, ne vem, se sooča z izgubo bližnjega, nekaj pač težkega, večjega, ne. Ali pa zelo težavne z obdobje v službi, tako. In takrat je prav, da človek ne pade čisto v tisto, tukaj je, mislim, tukaj je zdaj tanka meja, a ne, ne smeš si dovolj, da si potem zdaj ti žrtu tega. To je, ta razlika je, ta distinkcija je ful pomembna, ne. Ampak samo, ok, imam situacijo in je težka. In nekaj počneš, recimo, da nekaj počneš, recimo, da vzamemo primer, jaz sem mojega očeta imela, je bil bolan in mene je to frustriralo. Jaz sem eno in isto počela 2 leti skor, prej sem prišla do tega, da pač, to je bilo, da sem ga skozi prepričevala v neki, pa to, hotla mu pomagati, pa dej, pa boš to. In on pač ni hotel teh stvari, ne. In potem, ko vidiš, da je zid, recimo, da nekaj probavaš in ne gre, probi nekaj drugega. Verjetno te bo to nekaj naučila, ne. Torej, tukaj mora biti pomembna tudi ta odprtost, lahko ti že v prvo, drugo uspe, pravilno pristopaš, zdaj govorim, recimo, da ti ne. Ampak predvsem, da se soočaš stvarjo, si resen, tukaj ne, da pristopaš v enem euforičnem, zdaj bomo pa prišli vsi dobre volje, ampak tako ravnan, da želiš zadevo, nekako, a veš, z energijo vložiš, priješ to energijo, da hočeš, dej, kaj bom, ali pa samega sebe, tako, ne. Tako da mislim, da je tako nekako ena taka, to pomembno, no, predvsem, da ni tega vloge žrtve, kle, nobene, ker vloga žrtve je takoj pač po poraz. To se začneš iskati izven sebe, razloge, ali pa celo druge ljudi vpletati v to zgodbo, kot, ne, v smislu, da pa vi poskrbite zame, jaz sem zdaj konc in tako. Zdaj, druga stvar je pa, če pa se pogovarjava na nivoju vsakodnevnih stvari, kot so, recimo, da imamo mi en dan in zdaj gremo mi, cela familija se nekam pele, in eden od staršev je vas, zoprn. Pač imamo tu take dni, ne? Potem se mi zdi umestno, ne? Umestno, da vsi ostali rečejo, da ne bo te zdaj drek, ki boš nam imel še mi slabe vole, kle, ki si ti, kdemo, mi smo zdaj vsi ful veseli, ki gremo na izlet, le si ti upomagali, če še malo, veš, kemijo spremenil, pa malo te nesmeške nared, a veš, ki to dejansko je dokazano, da kemija telesu se spremeni in več tega hormona serotonina se sprošča, če mi tudi mali izraz prijazne na limono tamo avto, ampak tako, ne,
ne, in potem unmu seveda to ne paše, kaj mu to rečeš. Ne. Ampak, pol, ampak to deluje. To res deluje. Ampak to deluje pri teh stvarih. Ne najglobih, najtežjih. Ne moreš ti takrat nekomu reči, da ti zdaj. No in tukaj sva pa zdaj tam na tem polju, če se nekomu neka težka stvar dogaja, ja ne moreš pričakovati, da bo ta človek lih skakal okoli, pa se delil, pa prišel vas. Ne. Ampak bo prišel, boš videl, ampak boš znal prepoznati, da se on zdaj s tem fajta. In jaz to cenim, fajta se zdaj s tem. On s tem zdaj nekaj dela, ne pride ti jamrat. Ne. Ne. Ne vem, če sem odgovorila, no. Tako da jaz nisem hipi, hipi, smejmo se, smejmo, nisem jaz pristaš tega. In zato so bile tudi meni malo čudne te, mislim, jaz sem tako kar realist, ne realist, ne vem, kaj sem. Pač tako gledam, nekako se mi zdi, saj jaz sebe tako doživljam. Nekako znam oceniti, kdaj je pravi moment se smeti, kdaj je pravi moment lihto, no, kdaj je nekaj nasilo. Razumem pa ta koncept in se strinjam z njim. Seveda je teže vse v K-minusu delati, ampak priznati si pa tudi moramo, da K-minus je realen, če imaš ti ene teže obdobje pa teže situacije. In če začneš ti takrat fejkati nekaj, da si ti pozitiven, to čutiš in to je neko kontradiktornost v telesu ustvarjaš. No? Mora biti to neka spontano. No? Super. Kaj bi nam še za konc povedala, recimo? Da že, svet je lep, en dober rek je Milan, jaz jih je enkrat rekel, ne. Ta svet je en cel bufet. Kar pomeni, da je lep in čuden in nekako se moramo znajdeti v tem svetu. Sem pa danes prebrala ravno zjutraj od ene, joj, pa zdaj ne bom vedela, kako je, pač ona je 103 leta stara, ena ameriška dizajnerka, je umrla zdaj. In je potem se vprašala, je bila cela carica, ona je hodila, ona je rekla, da je najstarejša najstnica na svetu zase. Tako je v delu, na zadnji strani je danes tisti, ja, dobro, danes smo, zdaj prepoznam, ker ta podcast bo kasneje predvaja, no, ampak kakorkoli, pozabila sem njeno ime, ona je drugač notranji dekor delala in tudi neke obleke delno za belo hišo, pa tako veš, ful, že let, že kaj je bil un Kennedy pa to. No, in potem, skratka je bila faca in zdaj zadnja leta je tudi kar v modni industriji so jo najemali, no, in je ful, ona je živela ta svoj life, 100 let je bila stara in kar imela na Instagramu sledilce in tako, in je zelo živela tako, pač bom rekla, dobro kariero, uspešno, zakon 100 let, mož je bil star 100 let, sta bila skup praktično, mislim 100 let, poročena, sta bila 20, ampak tako da je tudi umrl zelo pozno in se je vprašal, kaj je za njo recept za dolgo in tako zadovoljno življenje in je rekla, veliko humorja, bodi ne biti ovca, bodi zvest sebi. In, sprav razmišljaš. Ja, v smislu, tudi, ba ni čist tako se izrazila, ampak ta, bolj, res ta vidik, tako kakor individualist, bodi individualist, torej, ker ona je bila zelo odštekana, ona se tudi oblača, čisto odpuljeno in tako. Ampak, seveda funkcionira v družbi, ampak tako, bod ti, ne. Čekaj, tretja je rekla pa, torej humor, to pa še neko zadevo v zvezi z lifestylem. No, tako mi je bilo všeč, kaj vse troje je bilo, ne bom se zdaj spomnila, je bilo tako, je pil vodo, pa je bilo, a veš, tako nekako... Se ti je zdaj na mestu, ja, da je to tako. Ja, lahkotno mi je delovalo, ni zamorila tam. Si se lahko povezala. Oj, težek lajk, me že čakaj že 50 let, če bi hotela živeti v 103, kot ona, ne. Tako pa da, ki je bilo lušta, ne. Se kar povezala, ja, ker mi je všeč, ker se je proglasila za najstarejšo najstnico na svetu. Ali dober? Super. Pa, kakor jaz vem, imaš ti ponovat za konc vedno kakšne orakelske karte še, si zada... A kar konc je že, jaz bi še klepetala. Še klepetala. Bo treba še drug del. Sem bila enkrat krigana na teh podcastih, ene dvakrat sta se dve, tri komentarji, sem vedeli, ljudje smo si različili, joj, tale voditeljca preveč govori. Ker jaz se kar tako utaknem malo v pogovor, ti si bila ful v redu voditeljca, viš, ker si mi pustila, si bila tih. Jaz pa kar padem not, ne. Ja, fajn, le, ne, vse je fajn. Ne, si mi fajn, dala boje. Možnost. Tako okay, da, evo, upam, da je bilo kaj zanimivo. Bova dala, ker ima obe dve zelo radi živali, bova kar te v živalih, si za? Ja, bova potegam le krovno karto podcasta, da vidva. Kaj sem jaz zdaj, kaj je bil message pravzaprav? Mene, če me vprašaš, meni se zdi, da je bilo all over the place vse. Ne vem pa, kako je bilo zaresno, ne. Super, včasih je to treba, se veš, vse mogoče, je vedno redo. Ja.
tako, kaj je, je v redu, izvoli. Tako, kaj je, je prav prav, jo. Kar ti malo takole razdelim. Takole, izvoli. Raven. Kaj je Raven že? Krokar. Madonna. To pa ti je žival. Prepare for change. Aha, Arhangel, Arziel and Bokpi. Bova prebrale pol, kaj to pomeni. Prepare for change. Torej, neka sprememba se nam obeta. Yeah. Se itak pravijo, da se svet zelo spreminja. Yeah. Smo v enem, jaz mislim, da smo mi v enem, pa ne sam jaz, vsi moji sogovorci podcastov, da zdaj isto se strinjamo. Res smo v zelo intenzivnem obdobju sprememb. Yeah. Tako da evo, tudi to sporočilo tega podcasta. Tako, in je velik izziv pol s tem ravnovesjem, seveda tudi, ker je že same spremembe terjajo veliko, verjetno neke energije, ponastavitve, vsega, ne? Nekaj starih vzorcev v nove načine delovanja in ni to. Zemlja se spreminja precej, tako da tudi mi rabimo slediti temu. Ja, tem res je. V skladu s sabo. Ja, se strinjam. V redu. Mateja, hvala za to vodenje. Jaz sem se imela fajn. Ja, meni je bilo tudi super. Upam, da so kaj koristnega povedale. Naslednji podcast, številka 24, pa še ne povemo, seveda bo spet nov gost, ne bom jaz. In dejte nas še naprej slediti, oziroma me. Evo. Čau, čau. Hvala. Živo.